Ta vikend bo na kongresnem trgu spet The Rock in tam boš ti, Jernej Kruder in cela ekipa plezalcev, ki se boste ogrevali za olimpijske igre Tokio 2020, ne? Tako je. Kot drugi na svetu si preplezal Espontas na Majorki. Se pravi, moraš biti ful močne roke, ker sam po rokah plezeš, ne? Ja, pa rečmo, ajde, da je glavna stvar pri plezanju imeti močne roke, oziroma močne prste. Da je še imaš kar šapo. Šapo. A sta si dala roko? Ja, sva si kar paril. Ej, ja, kdaj tudi popovdne kaj zaslužiš tako s plezanjem? Veš, kakšno mačko rešiš z drevesa, okna pomijaš v 10. štuku, češnjo bereš. Ali pa kozarec, kumarec, da odprema, ne? To pa tudi. Ja, močne roke. To pa par meni tudi prav pride. Sam te stvari ne rad kasiram, tak da. Gremo na nalogo. Naloga bo pa japonska. Slišal boš japonski izraz in ti ga samo lepo preved, kaj misliš, da to pomeni po slovensko. Ohajo. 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 Ja, jaz mislim, da me je tale gospodična tak trikrat zelo lepo pozdravila. Ja. Kaj je rekla? Rekla je dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Ohajo. Eki wa doko desu ka? Ano, Tokyo eki wa doko desu ka? Kaj bi to lahko pomenil? Jernej Kruder, dobrodošel v Tokio 2020. Res? Blizu? Drugač to pomeni, kje je postaja? Pomeni nazaj. Pomeni nazaj. A tale me pa spominja malo na one preverzne japonske risanke. Aha. A pomeni nazaj. Konnichiwa. Konnichiwa. Dobar dan. Pripravljen na japonsko, na Tokio. Mal še povaj. Mal še povaj. Torkov potegni. V Antenino zajtrku.